Pozdravljeni. Danes se bomo pogovarjali o veliki lekciji, ki jo je vsem nam navdušencem dal mali japonski deček. Verjetno je marsikdo izmed vas današnjo zgodbo že zasledil v raznih virih, ki se ukvarjajo s Formulo 1. A verjamem, da pričujoči dogodki so bili povečinoma označeni kot prisrčna zgodba ali zanimivost. A zavedati se moramo nekaj. Mali japonski deček Kuto je vsem nam, ljubiteljem Formule 1, dal lekcijo. Poglejmo si najprej, zakaj gre. Bližno 3 leti so pri takrat ekipi Alfa Romeo Racing bili izjemno zanimivo ovojnico. Vidimo lahko na posnetkih, da je bila ta pisane barve, v njej je bil shranjen list papirja in 19 evrov. Z otroško pisavo je bilo napisano sporočilo, ki se glasi nekako takole. Pozdravljeni, ime mi je Goto, pošiljam vam 19 evrov in prosim, uporabite jih za razvoj letošnjega bolida. Žal mi je, da nisem bil sposoben hraniti več. In pri ekipi Alfa Romeo Racing, današnji Alfa Romeo F1 Team, so seveda bili ganjeni, ko so videli predanost malega japonskega navijača. In verjetno tudi marsikdo izmed vas bi bil. Zato so vstopili v akcijo, da bodo mladeniča našli, namreč v sporočilu je bilo samo njegovo ime, ni bilo ne priimka, ne naslova, ne kakšnega maila ali podobno. In seveda trajalo je 3 leta, da so ga dobili in povabili k sebi v bokse. A sam verjamem, da so ga našli prej, ampak treba se je spomniti, da v zadnjih 2 sezonah velike nagrade Japonske ni bilo na koledarju. Ampak to ni važno. Frederik Vasseur ga je z veseljem povabil v družino. Ampak ne samo v družino Alfa Romeo F1 Team, temveč v družino Formule 1. Seveda mali Goto je dobil enkratno priložnost, da je celotni dan preživel skupaj s svojimi junaki v ekipi Alfa Romeo F1 Team, kjer se je lahko usedel v bolid, gledal, kako se zadevam streže iz komandnega pulta in seveda še mnogo drugih stvari, ki jih mi, navadni navdušenci, ne bomo nikoli doživeli. In na koncu je treba povedati še nekaj. Na dnu samega bolida se je pojavil napis v zahvalo samemu dečku. Marsikomu se 19 evrov ne zdi veliko in misli si, da je ta zgodba le propaganda. A 19 evrov moramo gledati iz določene perspektive. Mali deček je svoji ekipi poslal ves denar, ki ga je imel na voljo. Seveda, kot sem povedal, 19 evrov verjetno ne spremeni zadeve, ampak 19 evrov za Gota v tistem trenutku je bilo vse. Vse, kar je imel. In zaradi tega je njegova plemenitost toliko višja. Namreč povedal sem na začetku tega prispevka, da je ta zgodba prisrčna in je. Ampak kaže nam bistveno nekaj drugega. Mali Goto ni hotel neke zahvale, hotel je samo vsem srcem prispevati k naporom, da bi bila njegova ekipa boljša. Isto nekaj drugega, kot smo videli na nekaterih dirkah, ko so določeni posamezniki v skupini, na primer skušali zažgati rekvizite nasprotnega tabora,
seveda v Formuli 1 in nasplošno v motošportu nasprotnikov ni. Ampak čepica jo je nek slaboumni posameznik zažgal pred svojimi somišljeniki, je verjetno stala bistveno več, kot je iz vsega srca prispeval mali Goto svoji najljubši ekipi. In tu je prva lekcija, ki jo je nam dal mali Japonec. V Formuli 1 se navija za in ne proti. In verjetno, kdor sledi mojemu kanalu, že dodobra ve, da to je fraza, ki jo zmeraj ponavljam in nikoli se je ne bom naveličal. In verjetno pokazal tudi je, kakšni morajo biti navdušenci, ljubitelji, navijači tega športa. Res, treba je povedati, da kultura na Japonskem čisto nekaj drugega od one, ki jo vidimo na primer v Evropi. V mojem osebnem mnenju na bistveno višjem nivoju. Kolikokrat se pokažejo domiselni kostumi, ki jih navdušenci in navijači naredijo sami. Marsikdaj so popolni posnetki onih, ki jih imajo člani ekip v pedoku, kar pomeni, da so v izdelavo teh rekvizitov vložili ure in ure dela, da ne omenim, koliko spretnosti je bilo potrebno, da so jih sploh napravili. Po drugi strani imamo lahko horde posameznikov, ki jih ne bomo klicali ne navdušenci in ne navijači, ker si ne tega zaslužijo, ki pravzaprav dogodke vezane okrog Formule 1 izkoriščajo za nekako lajšanje lastnih frustracij, brezglavo veseljačenje in nakup ter sežig takšnih drugačnih rekvizitov. Mnogokrat se izkaže, da tudi njihovi rekviziti lahko niso originalni, temveč ponaredki. A potem ne bom sodil. Mali Goto se ne zanima za take posameznike in prav bi bilo, da se ne zanimamo tudi mi. In treba je povedati, da nekateri takšne zadeve počnejo vso v skupini, kjer bi radi, da bi se jih videlo kot junake. A namesto, da bi jih videli kot junake, jih vidimo za tisto, kar so v resnici bedake. A treba se spomniti še neke polemike, katera bo marsikaterega izmed vas tudi rahlo razburila. Se spomnite, pred leti, ko so v Formuli 1 dobesedno pregnali dekleta iz štartnega razporeda. Bilo je kar nekaj polemik, kajti dekleta so nadomestili otroci. A sam menim, dokler bodo na štartnem razporedu prisotni otroci, kot je Goto, je bila ta poteza pravilna. Kajti oni nas lahko naučijo, kaj je prava plemenitost, pravo strast, pravo navdušenje nad Formulo 1. Vse kaj drugega od tistega, kar smo videli na nekaterih velikih nagradah v Evropi. A za danes pa seveda to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda naslednjič.